Občutki. Dobri, Camelback je doma ostal, ja. Vse bo cool. Ljudi je še dokaj, vsi se pripravljajo. Jaz tudi že tako je, za pokušanje, da bo. Novi odprevi, pa je. Bomo videli. Running with altitude, evo te. 5 minutes, 5 minut od začetka. Še pol minute. 5, 4, 50-ka. To mi deli.